o tem, ali prekrijati novi razred ali del delovskega razreda med stroko ni soglasja. Profesori, kot je dr. Guy Standing, pravijo, da gre za nov razred. Profesori, ki gradijo na kontinentalni tradiciji, pa da gre za del delovskega razreda, ki pa se še ni povsem definiral in uskladil. Ne glede na prepričanje pa ostaja soglasje, da prekarnost v vsakem primeru vpliva na družbo kot celota. Profesorica Vuk Godina, dejali ste, da se vrednote spreminjajo v generacijah in da smo Slovenci ljudje, ki smo že od srednjega veka naprej podajali zelo veliko na skupno solidarnost in na komunitarizem. Kaj se je zgodilo, da smo naenkrat prevzeli vrednote individualizma? Pravzaprav jih nismo, ampak tisti kolektivizem, ne, mi smo egalitarni kolektivisti, če lahko s dvema besedama opišemo slovensko socialno-zgodovinsko tirnico, ne. Ampak zdaj treba je biti jasna, ne, ta egalitarni kolektivizem je zadeval samo mojo preživetveno skupino, ki je bila originalno domačija. Ne, in ker se danes te domače ponovno organizirajo na faksu, na katedri, na oddelkih, v bolnicah, a ne, vsi so organizirani v domačije. Domačije je torej ena takšna socialna organizacija, ni nujno, da ste kmetje za to, da omaste, a ne, kjer se ljudje združujejo med sabo, tako da ukrepijo svojo moč, ki jo uporabijo za to, da k sebi kot kolektivu zagotovijo preživetje. Torej, sama ideja, ki smo jo mi pripeljali potem iz protestantskega kapitalizma sema, ne, pač ob koncu socializma, ne, in začetku kapitalizma, ki se seveda ni tako imenoval, da pač naj posameznik sam poskrbi za sebe, a ne, to je nekaj, kar, oprostite, Slovenci zelo dobro vejo, da posameznik sam ne more poskrbeti za sebe, tudi tisti, ki so pač pokradli tistih 80 milijard, ki so zginile, ne, iz vrednosti te države, ali karkoli se je s tem že zgodilo, tega niso naredili sami, ampak v okviru nekih domačij, a ne. Zdaj, domačija je visoko socialna navznoter, a ne, če vzamemo recimo kmečko domačijo, združuje se delo, združuje se produkt, deli se produkt po potrebah članov. Dobijo, tisti člani dobijo produkt, ki ga potrebujejo za preživetje, neodvisno od količine in kvalitete dela. To se pravi, ne, domačije, recimo, če vzamemo kmečko domačijo, preživi tudi starce, otroke, torej tudi tiste, ki ne morejo sami delati. Hkrati pa kaže visoko asocialnost navzven, ven iz svoje skupine. In ta asocialnost nas dejansko zdaj toče, a ne, ker proučevanja tega tipa organizacij, ker to je pravzaprav večinska socialna organizacija za večino družb, ne, ker pač večina družb je bila poljedelskih, kaže na to, da ko pride kriza, a ne, še tisto malo socialnosti, ki jo te enote kažejo navzven, neha obstajati. Ne, in to imamo zdaj. Imate pač neko skupino, manjšo skupino ljudi, ki se poznajo, ki seveda zlorabljajo zakone in vse, kar je treba, tako kot pač je domačija vedno delala, kot je tudi Martin Krpan vedno delal, naš narodni junak, ne, in potem skrbijo za svoje preživetje, ob tem pa se ne ozirajo na celoto. Ne, in to je tisto, ta asocialnost, se pravi, to v resnici poteka skupaj, a ne? Ne, ja. Torej, profesor Menciker, delodajalci so nekoč poudarjali, da lahko delavec naredi največ, če dela v stabilnih razmerah in če je sprejet kot enakopraven del odločevalskega procesa. To je dejal tudi Jože Mermal, predsednik uprave BTC. Kaj se je v preteklih 25 letih zgodilo, da so delavci iz subjekta postali potrošni material? No, poglejte, najprej na delodajalce. Tu so si sami prilastili vlogo delodajalcev. V bistvu gre za ljudi, ki imajo individualne pogodbe, za razliko od tistih, ki imajo kolektivne pogodbe. Vsi so pa delojemalci, zdaj se pa sami grejo za delodajalce. No, seveda, te pač odnosi so lahko zelo različni. Tudi prej ste omenili problem definicije prekarnega dela. Zakaj ni neke povezave? A je to poseben delovski razred, a je del delovskega razreda? Meni se zdi, da je to povsem razumljiv, ker imate zelo različne oblike tega, kar imenujemo prekarno delo. Vi imate delo za določen čas, pa delo za krajši delovni čas, potem pa imate tudi takšne stvari, kot so agencije za prodajo delavcev. To ni nič drugega kot neko suženstvo in to enostavno treba ukiniti. Potem imate pa zelo eno skupino prekarjancev, ki so zelo
zelo ranljiva skupina. To so tisti, ki imajo SP. V frizerskem salonu, kjer je 5 stolov, imate 5 podjetij in zdaj govorimo o tem, kakšno podjetništvo imamo. To so najbolj občutljiva oblika prekarjanstva, da pridemo zdaj do najnovejše oblike, to je pa ta Uber, ker delovnega razmerja sploh ni, ampak samo še storitve. Tako da je razumljiv, da je situacija takšna, kot je. Je pa seveda problem tem, da smo bili preveč zagreti za kapitalizem leta 1991, takrat niti nič, no, hotel nismo slišati o kakšen delovskem odkupu in tako naprej, to, kar se zdaj govori, takrat je bilo to neka tabu tema, nadaljevanje samoupravljanja in podobne stvari. In zdaj smo seveda prišli spet v točko, kjer začenjamo tem, kjer smo davno pred tem že nehali, davno pred letom 90, zdaj imamo pa ja, pa participacija delavcev na dobičku, pa odkup delavc, pa soupravljanje in take stvari, to se prav se vračamo daleč nazaj, zato da smo samo upravljanje kot nekaj dostojnega uveljavili, bilo treba od leta 50 pa do leta 90, šele takrat smo imeli. Zdaj imamo ga spet v krog. Torej, gospod Pogačar, gospod Pogačar, za prekerce je v največjem delu značilno, da morajo urejati temeljna zdravstvena in pokojninska zavarovanja sami in da si zaradi nestalnosti zaposlitev ne morejo zagotoviti kredita za nakup stanovanj. Zakaj država prekernost v preteklosti vzpodbujala? Tukaj se prav nanašam na SP-je pa na subvencije za odpiranje SP-jev. Kakšen je bil premislek ob uvedbi visokih subvencij za odpiranje SP-jev nekaj let nazaj? Ja, bom, no, se ravno to sem želel povedati, nekaj let nazaj je bil ta razmislek. Lahko rečem, da v zadnjih 4 letih na ministrstvu za delo ni bilo niti enega programa spodbujanja zaposlovanja, ki bi subvencioniral katerokoli drugo obliko dela, kot je pogodba o zaposlitvi. To je potrebno povedati. Bi pa ves čas se mi zdi, da se vsi skupaj vrtimo v nekem začaranem krogu. Poglejte, v frizerskem salonu 5 frizer kot SP. To je nezakonito, tega ne sme biti in to je treba učinkovito preganjati. Zato imamo inšpektorat za delo in za novo spremembo zakonodaje tudi bolj učinkovita pooblastila inšpektorju, da bomo te ljudi zaščitili. Drugo vprašanje, kaj pa je, je pa vprašanje tukaj, kjer je pa narava dela takšna, da dejansko ni najbolj primerno, da se upravlja na podlagi pogodbe o zaposlitvi, gre za samostojne poklice. Ne, kjer pač nimajo konkretnega delodajalca. Za nas predstavlja izziv tudi, kako ljudem, ki delajo v samostojnih poklicih, kjer ne gre za zlorabo zakonodaje, kako jim zagotoviti ekonomsko, pravno in socialno varnost. Moramo vedeti, da so naši sistemi socialnih zavarovanj narejeni, izvirajo iz Bismarka, če želite, iz sistema, kjer je bilo 99,9% načinov dela pogodba o zaposlitvi pri delodajalcu. In tako so se financirali pokojninski sistemi, zdravstveni sistemi, zavarovanje za primer brezposelnosti. Kako tem, če jim že pobiramo prispevke za socialne zavarovanja, na kakšen način jim zagotoviti pravice? Zdaj vem, da je z vidika posameznika kratkoročno največji problem, da ne dobi kredita, ampak morda je to nekaj narobe s poslovno politiko naših bank, se lahko še kakšno drugo jamstvo vzame, kot pa je pogodba za nedoločen čas. Problem prekarnosti se kaže tudi kasneje v revščini. Izračuni so pokazali, da dlje ko gremo s pokojninsko reformo naprej, bodo ljudje, ki delajo v atipičnih oblikah zaposlitve, bodo njihovi pokojninski prejemki od 30-40% nižji. Te osebe so slabšega zdravja, ne vlaga se v njihovo zdravje, nimajo možnosti napredovanja, ker nihče ne vlaga tekom karijere v njihovo izobraževanje. Zakaj pa bi? Ne? Sej je potrošna, če želite, jaz, smo pač nekdo, ki izvaja neko delo. Tako da se mi zdi, da je tukaj treba razlikovati. Jaz mislim, da bo narava dela v prihodnosti v dostih panogah se pojavila na način, da bo povsem normalno, da boš to upravljal samostojno. Kako pa tem ljudem, ki bodo zagotavljali samostojnost, zagotoviti vse te pravice, je pa izziv, ker ni samo slovenski, ne, je tudi v drugih državah. Imam še eno vprašanje za vas čisto konkretno. Se pravi, v preteklosti, ne,
pred več kot 5 leti se je SP-ovstvo uspodbujalo. Znano je, da če odpreš SP in če gre vse skup propade, ne, v bistvu odgovarja z lastno lastnino. Ne. Pa me zanima, kako se bo tem ljudem, ki so ostali brez vsega zaradi enega entuzijazma, ki ga je na njih prenesla država, v bistvu pomagala zdaj in v bodočih letih? Zdaj težko komentiram, kaj so bili razlogi 5 do 6 let nazaj. Morda ni bilo tok javne debate o lažnih samozaposlenih, ni bila država tok na to opozorjena, vendar takrat je šlo za spodbujanje podjetništva. Ne, podjetništvo ni nekaj slagega, problem je takrat, kadar se podjetništvo zlorablja in se je te subvencije uporabljali na mesto, da bi se sklepale pogodbe o zaposlitvi. Zdaj, ne vem, kaj mi spoštite. V bistvu, kako se bo v bistvu ljudem pomagalo zdaj? A so kakšni programi, kakšni načrti, te ljudje, ki so zdaj brez vsega, ker pač niso uspeli kot SP-ji? Potem niso uspeli kot podjetniki, ne? Ja, ampak v bistvu navdušila jih je država, ni nujno, da so vsi izobraženi, ni nujno, da jih je bilo težko pripričati. Še enkrat, če so se podali na samostojno podjetniško pot, ne, in da ni šlo za zlorabo zakonodaje in če pač niso uspeli, bodo pač verjetno že počnejo kaj drugega, se bodo vključili v programe aktivne politike zaposlovanja, Oprostite, zdaj jaz težko komentiram za 5 let nazaj, zakaj so bile subvencije za spodbujanje podjetništva, res. Zagotavljam pa, da jih v zadnjih 3 letih ali pa 4 letih na ministrstvu za delo nobenih subvencij ni za samo zaposlovanje. Subvencije so in vsi pozitivni ukrepi usmerjeni isključno v sklepanje pogodb za nedoločen čas. Ok, hvala. Skratka, v drugem delu boste vsi vključeni v diskusijo, tako da bo vsak imel priložnost sodelovati. Gospod Počivalšek, kako pojav prekarijata vpliva na delo sindikatov? Kako je razvoj prekarnosti vplival na sam socialni dialog? Zdaj, težko bi rekel drugače, kot da zagotovo smo sindikati postavljeni pred določene preizkušnje zaradi pojava prekarijata. Dejstvo je, da zlasti v zadnjem obdobju se s to temo intenzivno ukvarjamo, ne samo v Sloveniji, tudi na evropskem nivoju se tukaj odpirajo v bistvu številne debate o tem, kako v bistvu zaščititi prekarne delavce. Tukaj se pojavljajo tudi pobude za zakonodajno iniciativo, da se te zadeve uredi zlasti v luči novih oblik dela, delo na spletnih platformah in tako naprej. Tukaj so dokaj konkretne pobude. Seveda pa pomeni prekarijat tudi določene spremembe pri sami organizaciji, tudi vsebini, če hočete, dela sindikatov. Mislim, da ena prvih zadev, s katero smo se nekako morali spoprijeti, je bilo to, da pravzaprav smo morali vse sile usmeriti v to, da se pravzaprav prepreči nek konflikt med prekarijatom in, bom rekel, redno zaposlenjem. To se je, mislim, da precej tega pojava je bilo pravzaprav v času krize, ne, ko so podjetja odpuščala, tudi ko je prihajalo do stečaja in tako naprej, ker so te napetosti bile in v veliki meri smo usmerjali seveda svoje napore v to, da smo to oblažili. Zdaj tudi ta podrejenost prekernih delavcev, ne, se prenaša, mislim, ni samo pojav, ki vpliva na prekerne delavce, ampak se prenaša tudi na, če hočete, redno zaposlene delavce. Ne, in to otežuje organiziranje, ne, in to predstavlja konstanten pritisk na pravice zaposlenih, ne, in na splošno na delovnopravne standarde. In mislim, da je ena ključnih zadev, pred katero smo postavljeni, je dejansko, da poskušamo zagotoviti prekernim delavcem
preko spremembe zakonodaje, jaz mislim, da v bodoče bomo morali tudi to kot vsebino kolektivnih dogovarjanj prenesti v kolektivne pogodbe, verjetno zato, da bi položaj prekernih delavcev izboljšali in na ta način pravzaprav obrnili trend, ki je v tem padanju splošnega standarda delavskih pravic, ne, in to spiralo pravzaprav dirke proti dnu, no, pravzaprav, zato, ker dejansko se na ta način znižujejo standardi in mislim, da to je ena od zadev, s katero se bomo morali definitivno v prihodnosti zelo resno spopasti. Torej, gospod Funkel, tradicionalne metode, ki so bile skozi zgodovino učinkovite za nagovarjanje članov sindikatov, pri prekercih ne učinkujejo, ker oni na istem delovnem mestu delajo kratek čas, pogosto pa so povsem ločeni od drugih delavcev. Kako jih je mogoče učinkovito nagovoriti? Najprej moram komentirati gospoda Pogačarja, ki včasih se sliši kot, da je bil velik aktivist in da bi imeli v tej državi dva sistema, ki jih jaz ne poznam. Komentirati moram to, da smo v letu 2016 imeli med aktivnimi politikami zaposlovanja ukrep spodbujanja više izobraženih žensk preko gospodarske zbornice Slovenije, ki so dejansko spodbujali v odprtje firme ali SP-ja. To je bil ukrep iz leta 2016, ki ga je objavil Zavod Republike Slovenije za zaposlovanje. Če se pa naprej nadaljujem na vprašanje, ki mi ga je Črt postavil, vediti moramo, da prekarni delavci, se pravi SP-ji, delavci, ki delajo preko pogodb, avtorskih pogodb in tako naprej, nimajo pravice do stavke, se pravi za njih stavka dejansko ni inštrument, ki bi ga lahko uporabil. Se pravi, ko gre v tovarni neki narobe in imamo delavce s kolektivno pogodbo in neko zaščito od zadi, lahko sindikat se gre delati stavko. Prekarc, če bo stavko, bo zgubil delo. Nihče mu ne bo nadomestil tega plačila in to je po mojem mnenju ključ, kako organizirati ljudi in začeti delati skup. Se pravi, mi položaj prekarcev je v tem trenutku takšen, da mi ne moramo računati na demonstracije 10 000 ljudi, ki bojo spustili svoje laptope ali pa svoje taksije parkirali na železniški in rekli, ne bomo delali, ker bo pač prišel nekdo drug ali bo to Uber ali bo pač nekdo bo nadomestil te delavce in to je žalostna realnost, ki jo imamo in jaz mislim, da je naša velika moč je pa to, da moramo izkoristiti to, kar imamo, se pravi, imamo internet, vsi se lahko borimo proti temu, da ne uporabljamo izdelkov od proizvajalcev, ki izkoriščajo delavce, se pravi, če Apple ne plačuje delavcev tako, kot bi jih mogel, je naša stvar vsakega posameznika, ali bomo kupili takšen računalnik ali telefon, ali ga ne bomo. Se pravi, naša stvar je, ali bomo napadli te blagovne znamke in rekli, pač vi izkoriščate. Pač enostavno vi izkoriščate in mi tega ne bomo dopustili. Lahko jim smetimo Facebooke, lahko jim smetimo Twitterje, pač lahko se upiramo, ampak naša stvar je, ali se bomo ali ne. To lahko naredi vsak. Priditi v center Ljubljane in protestirati pa dejansko za to rabiš čas in prekarci so tisti, ki ga nimamo. In težava, ki jo imamo, je ta, da kapital v bistvu dela točno v tej smeri, pač narediti čim več individualcev, ki se ne morejo povezvati, ki nimajo časa se politično angažirati in ki vse, kar skrbijo, je to, da dobijo naročilo za naslednji mesec, in da v bistvu so pripravljeni delati, kot je rekel Jakob, tudi za 1 € manj ali pa za 2 € manj in to delati. In ko nekdo reče, da je z Uberjem fina stvar, ker bo uporabniška izkušnja fajn, ja, mogoče uporabniška izkušnja bo fajn, a ne? Ampak kaj to pomeni? Na dolgi rok to pomeni, da bomo imeli manj denarja za javno šolstvo, manj denarja za javno zdravstvo, pokojninski sistem je verjetno od utopije v takem smeri in vsak uslužbenec, ki je v vlogi države ali na ministrstvo ali kjerkoli druge, ki govori, da je fleksibilizacija nekaj dobrega, dela proti državi. Dokler tega ne bojo spoznali, pač jaz ne vem, kaj se pogovarjamo tu.